Humanitas, Zavoda voluntarijat, ki je nastal pri Šefirma, tukaj je Twix, ki se bomo zdaj ogledali. Današnji dogodek je posvečen odgovornemu prostovoljstvu, kot rekel veste, še celo mednarodnemu prostovoljstvu. Tako da po ogledu kratkega filma bomo imeli tri gostje. Že omenjeno so avtorica filma Tjaša Kosar, Katjo Cvinjerje iz Zavoda voluntarijat, Zavoda za mednarodno prostovoljno delo in Viktorijo Kos, ki je bila v okviru prostovoljskega programa Glen v Burmi. Pogovor bo pa vodila Katja Mrak, sodelavka Humanitasa, ki je tudi bila udeležena v mednarodnem prostovoljstvu v Ukrajini. Tako da, če še niste videli tam vode in piškotki, če bo bo ravno, sicer pa predlagam, da kar začnemo. This is the famous temple of Delhi. We always come here when we do some new in our life. Everything is so beautiful here, very beautiful. But you know, ma'am, somehow I don't feel that alive thing, you know. Foreigner people, they are much higher than us. They have everything is perfect. But when I come here, you know, it's nothing like that. I was totally wrong. Moderator pa da nadaljujejo z večerom. Današnji večer je posvečen v bistvu debati o odgovornem prostovoljstvu. Zamislili smo se tako, da bomo najprej s sogovornicami spregovorili o parih vprašanjih, potem vas povabim, da vidite vse te svoje vprašanje na plan. Če bo pa že vmes, kakšna taka žgoča tema, ki bi jo radi naslovili, pa ne bi radi počakali, da nič narobe dvignete roko, pa se bomo pogovorili o tem. Pogovarjali se bomo s Tjašo Kosar, so avtorico filma in novinarko, ki jo zanimajo globalne teme. Svojo izkušnjo mednarodnega prostovoljnega dela je doživela v Indiji, v Indiji. Potem s Katjo Celin, Jere, vodjo Zavoda voluntarijat in vodjo programa globalnega prostovoljstva na Zavodu voluntarijat. Ti si delala na Nizozemskem kot prostovoljka, v Burkini Faso in na Zelenortskih otokih. In Viktorija Kos, ki je delala v Mjanmaru, po 3 mesece. Zdaj pa dela kot mladinska delavka na Zavodu voluntarijat in sodeluje med drugim tudi pri pripravah prostovoljcev, preden grejo na delo v državi globalnega juga. Na začetek bi povabila kar tebe, Tjaša, da malo spregovoriš o ozadju filma, kako je nastal, zakaj ima naslov To Last Fix. Najprej hvala vsem, ki ste prišli. To Last Fix je zaradi tega, ker sva z Markom, tudi so avtor, pa snemalc, sva sledila Ragulu en teden, preden je šel v Slovenijo za 5 mesecev, pa potem en teden, preden je šel nazaj v Indijo. Nastal je pa tako, da sem v bistvu sledila in karkoli je pač bilo, je bilo, ne. Nismo nič načrtovali, ker posebno kadre ali pa zgodbe ali pa ja, bomo pa zdaj sem, zato da bomo imeli sliko za pokrivati za to ali karkoli. Res je šlo čist za tam, kjer je bil Rahul, sva bila midva in tisto sva snemala. Kako si se pa vidva znašla tam? Znašla sem se zaradi tega, ker sva tudi oba bila del programa Glen tisto leto, oba sva bila na izmenjavi pripravništvu, no.
v New Delhiju, tudi v etaži, kjer torej Rahul dela. In tako smo se z Rahulom spoznali. Srečali smo se tam na enem izmed centrov. Etaša se ukvarja z dokvalifikacijami v tem smislu, dodatnimi izobraževanji. Ciljajo seveda na mlade iz deprivilegiranih okolij. In ja, Rahul zdaj tam dela, je pa nekoč tudi tam bil del tega programa. Kaj dolgo vajna dela tam? V bistvu ustvarjanje vsebin za splet, za Facebook, za kampanje, ne vem, intervjuvala so recimo vse, ki so vpleteni ali pa povezani z organizacijo blagih takrat 10 let obletnice njihovega delovanja in sva recimo po nedelju snemala je kup intervjujev, tudi izven nedelja, ker imajo več teh organizacij po Indiji, intervjuje s temi mladimi, ki so upravili programe, pri njih pa so zdaj že nekako po službah, kako jim gre, tako na tak način. Ne vladniško, no, ampak komunikacija, PR, v tem smislu. Rahul je potem prišel za voluntariat prek programa IBS. Zdaj me pa zanima, Katja, kakšne so vaše učne izkušnje, ko sprejmete mednarodne prostovoljce? Recimo, kako bi prevedla te izkušnje v neke smernice za prostovoljce, ki odhajajo gostovati v neke druge organizacije? Ja, najprej bi rada pač pohvalila film. Res v bistvu je pač zanimivo, ker je druga perspektiva, ki smo jo ponavadi vajeni, ne, in sicer v bistvu pač preko programov, ki jih izvajamo, ne, mednarodnega prostovoljstva, so ponavadi zelo enosmerni, ne, ti programi, in sicer pač povezani z nekimi določenimi, nažalost ali srečo, kakorkoli evropocentričnimi privilegiji, ne, ki jih imamo, da gremo v te dele sveta, ponavadi v obratnem smislu pa tega ni, ampak smo imeli nekako srečo, da smo dobili pač ta projekt, ne, Evropske prostovoljske službe, ker je omogočil tudi trem osebam iz Indije, da so pač prišle delati v našo organizacijo, tako da v bistvu učna izkušnja je v bistvu večja potem, ko ta oseba verjetno že gre, ne? Tako da tudi tu je dejansko o teh zadevah potem šele reflektiraš čez ne vem koliko časa, ker vidiš v bistvu na kakšen način se tudi ti sam soočaš z določenimi predsodki, stereotipi, ne? Ko imaš v bistvu pač te osebe iz popolnoma drugačnega okolja, ne? V svoji organizaciji, ne. Tako da v bistvu pač težko rečem, ne, zdaj, da ne bom govorila kakšne floskule o tam medkulturnih razumevanjih in te zadeve, ne. Tako, kakor je Rahul rekel, smo vsi na koncu ljudje, ne, in vsi imamo enake potrebe, ne. Tako da v bistvu je zanimivo, se mi zdi, potem z tega vidika, da pač iz kakršega koli okolja prihajaš, če je oseba motivirana za neko delo nekje, je pač tu glavni faktor te osebe, ki se želi vključiti v neko drugo okolje. Ne. Tako da v bistvu, kar se tiče pa smernic, ki jih poskušamo slediti na Zavodu voluntariat, da samo omenem, v bistvu smo pač vzpostavili tudi neke minimalne standarde za pošiljajoče organizacije v tako imenovane države globalnega juga, ne, predvsem se pravi te države, ki so bistveno drugačne od nekih evropskih kultur, bom rekla, ki smo jih morda malo bolj vajeni, kakor pa pač v drugih delih sveta, Azija, Afrika, Latinska Amerika, ne. Tako da v bistvu skušamo slediti tam minimalnim standardom, no, ki so pač, ne vem, dosti je teh standardov, no, ampak recimo predvsem linija je tanka, ampak trudimo se, da ne bi poglabljali stereotipov o
od, zdaj sem v bistvu že čist spudana v glavi s tem, kaj ne, iščem besede, ne, ta prave, da bodo, ampak da ne bomo v bistvu še bolj poglabljali stvari, ki jih ponavadi vidimo v medijih, ne, tako bom rekla, se pravi v, ne vem, če dam čist nek tak klasičen primer o deželi nasmejanih ljudi, kjer nimajo nič, ampak so še vedno srečni. Ne? In dejansko se trudimo, ne? Ni lahko, ne? Ker v bistvu smo vpeti v nek šolski sistem, smo vpeti v neke in družinske in šolske sisteme, kjer vedno znova poglabljamo stereotipe, ne rečem, da sam z naše strani, tudi, bom rekla, z strani, recimo, ne, to, kar smo slišali v filmu, strani Rahula, ne, samo govorimo o vseh, ne, na splošno zdaj, tako da v bistvu se trudimo, da tudi, če potem te stereotipe poglabljamo, da gremo pač korak nazaj in da prevetrimo, na kakšen način bomo komunicirali, ko rekrutiramo, recimo, pač prostovoljce za neke prostovoljske izkušnje v tujini, no, tako, ne vem, zelo abstraktno v bistvu govorim, ampak se, če bo kakšna vprašanja, mogoče, ja. Viki, zanimljamo, kakšna so bila tvoja pričakovanja, preden se šla na prostovoljsko delo v Mjanmar in kako so se tam mogoče razlikovali od tvoje dejanske izkušnje? Ja, zdaj, če pogledam nazaj na to svojo izkušnjo, so bila pričakovanja dosti v neskladju z realnostjo, z realno izkušnjo, ki sem jo pa imela. Tako, če čisto iskreno povem, ker sem se prijavljala na ta projekt, sem imela v mislih to, da grem jaz tam nekomu pomagati, ne, da bom nekoga, da bom nekomu pomagala, ja, da bom nekoga, ne vem, osrečila, karkoli že. Ampak pa nesrečo smo imeli, ker sem bila na v tem prostovoljskem projektu v programu GLED, smo imeli dve res dobri izobraževanji, kjer so bili tudi drugi prostovoljci in smo nastavili vse te teme, o teh je že Katja govorila. Ne, mogoče o teh privilegijih, kaj gremo mi zdaj sploh početi kot prostovoljci v neke države. In že na teh izobraževanjih, no, se je meni ta slika nekako rušila, ker sem imela toliko močno zasedena ta prepričanje, da če grem jaz v državo globalnega juga, da jaz grem tam pomagati, ne, ker kaj drugega pa bom šla delati, ka pomagati, ker oni tak rabijo pomoč. Mislim, se zdaj, ko pogledam, kakšno mišljenje sem imela takrat, mi je res težko razumljivo, ne, ampak to je bila realnost, ker drugače v bistvu tudi zaradi, ja, da se navežem na Katjo mogoče, šolskega sistema, o katerem smo, o tem se ne pogovarjamo. Ne? Tudi podobe, ki smo jim neprestavno izpostavljeni, ne prikažejo ljudi iz globalnega juga kot opolnomočene, ampak vedno kot pomoči potrebne. Tako da, javno, na teh izobraževanjih se mi je to nekako začel podirati, ta moja podoba, nekoga, ki gre tam pomagati. Tako da sem bolj v bistvu iz te romantične podobe, da grem jaz tam nekaj dobrega narediti, ker sem prišla na sam projekt, šla spet v drugo skrajnost, da pa se itak ne bom nič naučila, zakaj sem jaz sploh tam, da bom itak preveč sama odnesla v resnici, pa nič ne bom dala, ne? Tako da je bilo res, ves čas sem bila v nekem tem precepu, res je bilo težko. Ampak pol pa, ne vem, na eni točki sem pa se res nekako prepustila, nekako odklopila vse te neke faktorje in razmišljanja in se mogoče res povezali z ljudmi, pa tudi čez humor in tako videla, da smo si res podobni, da gremo na konc dneva vsi čez ene in iste težave in da vsi iščemo iste neke stvari, pa rabimo stvari. Ja, no in potem, ko sem pa prišla nazaj v Slovenijo, je bil pa ta moj občutek krivde, no, zelo močno prisoten, ker je bil toliko v neskladju, ta moja realna izkušnja je bila toliko v neskladju s tem pričakovanjem, da grem jaz tam nekoga opolnomoči, nekomu nekaj pomagati, je bil toliko v neskladju, da sem se potem čutila, da ok, zdaj, če sem tule, kaj ne iz tega potegnem,
ta izkušnja je za mano, vsi smo se nekaj naučili, izmenjali smo, preživeli 3 mesece skupaj. In ja, no, se mi je zdaj smiselno, da zdaj to svojo izkušnjo mednarodnega prostovoljstva, da se ne konča z nekaj, s pridem v Slovenijo, ampak da se nadaljuje mogoče na neki drugi ravni, ki pa, ne vem, se navezuje na, ne vem, mogoče spremembo življenjskega stila, pol priključitev k nekim organizacijam, ki se zauzemajo za pravičnost ali pa sistemske spremembe v državah globalnega juga, ne, da ne gre toliko zdaj za res to neko white savior kompleks samo. Ja. Kaj si rekla, da si imela pričakovanja, da bi šla tja pomagati pa obolno moči, pa ni bilo tako, kako pa je bilo? Kaj si pa? Ja, ja, ta del sem malo preskočila. Ja, v bistvu, res je bilo tako, da sem jaz tam veliko več odnesla. Jaz sem se bolj učila, kot pa, da bi jaz komu kaj dala. No, se je verjetno itak gre v boje stran, skoraj ni samo enosmerno. Ampak, ja. Kaj si se recimo naučila od njih, kaj bi rečela? Oziroma te izkušnje, no, se kaj sem se naučila, je predvsem to, no, da smo res med sabo zelo povezani, ne, in da mi ni treba iti na nek drug konc sveta, da bi res naredila neko spremembo, pa mu kaj pomagala, pa konkretno na tem projektu pa jaz sem se naučila mogoče, kako res kot skupnost, no, delovati, ker je bil projekt nekako naravnan oziroma se je odvijal v lokalni šoli, kaj je imela tudi kavarno, ki so jo upravljali mladi, in sem se, ja, res tega naučila, no, kar v mojem okolju ni bilo toliko prisotno, tega nego sodelovanja medsebojnega, spoštovanja, ja, to je bil tako res, nekako, to je bila najbolj močna izkušnja, no, in mi je to potem, kaj sem prišla, manjka ta neka povezanost z lokalnim okoljem. Kaj tudi rahul omenja, ne, da ima manjka v Ljubljani, da je lepa, ampak da ni živa nekaj. Dekleci ste že omenili privilegije, v vašem filmu se direkt prva stvar vidi fakt, da privilege, pa me zanima, Tjaža, o katerih privilegijih govorimo, kako se to povezuje z mednarodnim prostovoljstvom. Joj, to je zdaj tako, za 2 uri najmanj pogovor, če bi hoteli res poglobljeno vse te družbene strukture pa hierarhije, ampak mislim, kaj sem se jaz recimo, da se samo mogoče še malo navežem, jaz sem se pa naučila iz lastne izkušnje, pa jih to tudi podobno, ne, koliko smo si podobni, ampak koliko si delimo podobno kulturo zdaj pa kar naenkrat, ne, ta monokultura globalna, kjer vsi pijemo Coca-Colo, kjer vsi oblačimo Levi'ske, All-Starke, Adidas, Originals in tako naprej. Ne vem, fakt, da privilič v smislu, ja, da se zavedamo, ne, kako se resursi po svetu delijo oziroma jemljajo, kradejo. In ja, ne, nazadnje tudi to, da smo mi danes materialno, na nek način, če gledamo globalno, najbolj preskrbljeni, ne, najbolj tudi imamo tega udobja, da od nekje prihajajo, da niso prišli kar z neba, da niso prišli zato, ker mi toliko več delamo tukaj, ker smo toliko bolj sposobni, ker je naše delo toliko več vredno. In ja, v bistvu o teh privilegijih govori fakt, da privilegij in da, ko se jih enkrat začneš zavedati, najbolj še podobno kot z mesom, ne, ko vidiš tista taborišča živali, ne moreš, da ne bi pa vsaj en dan črtov mesa, ne, vsaj nekaj, da ti ni popolnoma vse en, kako je to, tako. Pa kot je lahko omenil, zdaj je to velik privilegij, ne, tako kaj Katja rekla, redko kjeri, ne, posamezniki iz teh tako normalnih držav globalnega juga, ne, grejo na mednarodno prostovoljsko delo. Omenil je pa tudi, če se prav spomnim, da za njegovo družino v prijatelje se je to zdel kot neka, ne vem, odskočna deska v karieri, ne, tako pa ga zanima,
Kaj se tebi zdi, no, ta mednarodna, mislim, izkušnja mednarodnega prostovoljskega dela, tudi ko pač še ena alineja od srbejo, kaj to pomeni za karijero naprej? Z naše strani najbolj tudi, ne. Je fajn v CV-ju videti, da si del v nevladni organizaciji, nekje res v ne vem kakšnem okolju. Ne vem pa koliko za Ragula, to pa si jaz. Ne kaže glih najboljši, no, da bi mu to pri CV-ju pomagal. Je pa res, da tudi jaz, tako kot je Katja rekla, je odvisno, koliko se sam oseba sama znajde, odkrije, raziskuje. In tukaj, ne, se mi zdi, da ta privilegij je zelo očiten. Nam je nekako kar samoumevno, da imamo dostop do informacij, ne. In da tudi znamo hitro prideti in se obrniti do informacij. Pa to ni tako samoumevno. Večer, ko je, ne, ta družbena neenakost, so tudi te resursi, ta dostop do informacij, do tega, da do kulturnega kapitala, you name it, ne, tudi to se zelo odraža, tako da ne moramo zdaj primerjati, ne vem, ne, spet nekoga iz drugega družbenega okolja, da ima isto možnost se znajdeti v tem svetu kot nekdo iz manj deprivilegiranega položaja, recimo, ne. Ne vem, ali sem ti sploh odgovorila. Pa delo si, ja, tako se mi zdi, da bi res lahko še naredila naprej. Ja. Mogoče bomo potem še skupaj, no, kaj raziskali. Kaj te zanima, kakšna vloga teh mednarodnih nevladnih organizacij, ki nudijo prostovoljsko delo? Pa če se spomniš kakšnih primerov dobre in slabe prakse, ali slabe in dobre prakse, no, da zaključimo to. Pa ja, teh primerov ima še en kup, ne, takih in drugačnih dejansko, res, ne. Je pa tudi res, da je tako, kakor je Tjaša že prej omenila, smo del nekega sveta vsi skupaj, zmeraj bolj povezani, ne, zmeraj z več možnostmi, ki obstajajo za mobilnosti in tako naprej. In temu primerno se tudi pač širijo mednarodne, lokalne, nacionalne in take drugačne organizacije, prostovoljske in sicer drugačne, ne, ker pač nekatere recimo pač delujejo, kako bom rekla, ne, zdaj kaj so zdaj etični standardi, ne, mi smo pač nekako imamo recimo tu vzpostavljeno, čemu moramo slediti, ne, pač ti naši etični standardi so povezani z nekimi standardi, bom rekla, globalnega učenja, ne, recimo tega, kar se nam zdi, da bi bilo primerno, da pač ljudje pred odhodom ali po prihodu v našo organizacijo vejo, pač določene organizacije pa ne delujejo na tak način in pač takih organizacij recimo po svetu je ogromno, ne, se poznamo recimo pač kup teh volonturističnih organizacij, recimo iz, ne vem, Združenih držav, Velike Britanije, ki pač zelo očitno ponujajo razne prostovoljske turistične izkušnje, ki so pač unikatne, neponovljive, za nekega predvsem targetirajo na neke mlade v tako imenovanem gap year, ne, se verjetno tu pač poznate vmes v tistem času po srednji šoli pa med študijem, da imajo neko unikatno, posebno, ne vem kakšno izkušnjo, ne, te osebe ponavadi nič ne pripravijo na njihovo izkušnjo za delo, ne vem, v Tanzaniji, ne, recimo in tako. In v bistvu s tem se pač še poglabljajo potem dodatno stereotipi o Afriki kot enem kontinentu, o Afriki, ki je vedno trpela in tako naprej, ne. Tako da v bistvu te organizacije pa v bistvu služijo blazne denarje, ne, to so v bistvu veliki denarji vključeni noter, tako da ja, pač imaš en kup, imaš pa pač tudi organizacije, ki recimo želijo delati dobro, pa ne vejo v bistvu na kak način bi v bistvu najdle pač pravo pot, ker je tanka linija, ne, recimo dejansko, ne, se tudi mi recimo se soočamo, dostikrat se s tem, ne, recimo,
kakšna je prava motivacija tega človeka, ki gre nekam, je zdaj pač primerno, da ga sprejmemo, ne? Ali ne bo naredil v bistvu še več škode tam. Ne? Tako da v bistvu zdaj morda en primer ene punce, ki je prišla iz Gane, z Glen projekta. Ne? V Gani je delovala pač na enem projektu, na katerem pač sodeluje Humanitas pravzaprav, ne? In je dejansko zelo ta projekt in organizacija je zrasla pač na temeljih tam iz potreb lokalnih, ne? In v bistvu, ker so pač punce, ki so bile tam izrazile, so rekli, da jim je bilo super, ker so pač se vključile za 3 mesece v nek projekt, sodelovale na tem projektu in šle. In ta projekt trajnostno deluje dalje. Ne? Niso bile postavljene v neko vlogo vidve, ker se pač belke, ne, ponavadi rečejo belke ali pa ne vem iz Evrope ali kakorkoli, ki veste, ne, obrunja, ki veste, boste šli pa učiti v šolo, ne, čeprav nimajo pojma, nimaš v pedagoškem procesu, učitelje daš ven, zato da bodo pač oni učili, one so pač prispevale so pri delovanju pri recimo izvenšolskih dejavnostih, ne, in dejansko je bilo, mislim, tako recimo res primer dobrega sodelovanja je bil, je naprimer ta projekt, ne, in tudi potem vsi ga priporočajo za naprej, ne, tako da... Kaj konkretno ste pa delali? Delovali sta v bistvu pač v tem, v tej zeleni vasi, ne, in sta v bistvu pač sodelovali tam pri segmentu bodo, punce iz Humanita sa bolj vedle, ampak okoljevarstvene delavnice za otroke, z otroci, ne, skupaj in še vredno druge reči, ne. Gradile. Gradile tudi pač tam, ne, z recikliranih materijalov pač neke... Center. Center, prav, center. Ja, okej, okay. Tako, ja. Kaj se omenja, ta pričakovanje in motivacija prostovoljcev, se je že kaj zgodilo, da ste včasih hodili in jaz, kdaj že koga zavrnili? Ja, smo, ja. Smo. Ne vem, mislim, tako se včasih malce smešno sliši, ampak občutek. Občutek, da v bistvu oseba lahko naredi več škode kot koristi, da ne razume pač procesa, da ne razume, zakaj gre dol, da nima prave motivacije. Ne? In v bistvu smo ugotovili, da potem dejansko imamo sam več problem. Ne, da pač njim res nima smisla. No? Ne moreš tega v bistvu pač eliminirati te možnosti, ne, seveda. Poskušaš pač osebe nekako pripraviti in se z njimi pogovoriti. Pač povedati moram tudi, da kakor majhna organizacija imamo zelo omejene resurse in se s tem zelo dosti soočamo in imamo težave, ne, s tem, da če imaš dva človeka, ki nekam, ne vem, gresta, si vzamem zdaj en teden časa za neke priprave, pač žal ni mogoče, ne, ampak zdaj vzpostavljamo prav, smo dobili en projekt, ki bomo naredili online usposabljanje za prostovoljce prav z področja globalnega učenja, tako da bo tu obligatorno, preden grejo, da razumejo neke osnove, so pa tu pač ti procesi tu traja, to je tako vseživljenjski proces, ne, tu pač traja, da ti poštekaš lahko v bistvu sploh, da ti, red, mislim, to je toliko zanimivo, ne, ker ti misliš, da greš s pravo motivacijo in ljudje mislijo, da gredo s pravo motivacijo in potem misliš, da aha, razume poanto, da gre tja v bistvu v tisto okolje sem sodelovati in potem ti pove, kako tisti otroci tam kome čakajo, da naslednje leto spet pride tja zaradi tega, ker nimajo nič kaj drugega delati na tem svetu, razen da čakajo tiste prostovoljce, da pridejo, pa si tako, okej, okay. Še dolga je pot, ne, izobraževanje je vse življenjski proces, da poskušajo ti ljudje malo drugače perspektive pač obrniti, ne, tako. Kako ste pa skomunicirali to, ko ste zavrnili koga? Mislim, da se mi zdi, da se dostkrat ljudem zdi, da je prostovoljstvo, mislim, da je to nekaj česar ne mora zavrniti, ne, jaz sem zdaj tukaj, vam dam svoj čas, ne, ja. Ne vem, svoje telo, svoje, kar kol že, ne, da je to neobljudno, ne, mislim, da je tako malo neobljudno, pač reč ne, hvala, ne,
Ja, zavrnili smo v bistvu pač v mislim, da je bilo, da se je šlo za eno afriško državo, no, ne vem, zdaj ne spomnim se prav točno, katero Kenijo se mi zdi, ampak smo rekli, da pač enostavno se nam zdi, da pač da bi bilo primerno, glede na to, da nima še izkušenj, ne, in pač motivacija, ki bi ustrezala, ne, potrebi v tem okolju, da ne se pač rajši udeleži enega prostovoljskega tabora v Evropi za dva tedna, ne, za krajše obdobje, pač seveda si malo diskreten in pač poskušaš malo v rokavicah, ne, ravno zaradi tega, kar si rekla, ne, kar pač vsak, če ponujaš svojo prostovoljsko podporo, ne. Tako da jaz sem, to sem tela v bistvu še pač povedati glede teh mednarodnih organizacij, tudi neprostovoljskih, je pa tudi tlele spet ta meja, ne, zelo se briše tudi ta meja, ne, včasih, ali kaj bom rekel, v drugačnem v svetu, mogoče prej so bile pomembnejše nekako druge vrednote, ne, recimo in je bila bolj poudarjena, se mi zdi, ta res solidarnost, ne, za neko medsebojno podporo, ne, zdaj pa je v bistvu prostovoljstvo zelo ratalo tako, tudi Evropska komisija ga na tak način komunicira in Evropsko solidarnostno enoto, ki so jo zdaj lansirali in tako naprej, kompetence, veščine, vi mladi, da se boste pač usposabljali, zato da boste potem imeli večje možnosti, da dobiste pač boljšo službo in se boste, tako da v bistvu je zelo, ne, moram reči, tudi na voluntarijatu smo zelo zmedeni v bistvu na kakšen način, kakšno pot in kaj zdaj ubrati, ne, ker v bistvu naš SCI Service Civil International je v osnovi pač bil, mreža je nastala leta 1920, kakor pač neka pobuda solidarnosti po prvi svetovni vojni, ne, in je imela čist druge vrednote, ne, in zdaj se te vrednote, ne, v tem svetu zelo spreminjajo, ne, in postaja pač kar zmeda zdaj v tem kapitalističe, verjamem, da to vse je težko, ne, ampak tako nam, takim organizacijam nam je te stvari zdaj kar težko komunicirati, no, predvsem, ker nismo toliko privlačni za zvedika tega, ne, na to prvo žogo, ne, ponujamo avtentično izkušnjo eksotične Afrike, ne, in ja, ker solidarnost je neka kolektivna vrednota, ne, zdaj pa, če govorimo o veščinah, ne vem, kaj že kompetencah, vse to, kar prostovoljstvo bi. Osrednja, motiv srednjosti, v bistvu osrednje postavi posameznika, ne, recimo, in pač samo to je pomembno, ne, in oseba se skoncentrira zgolj na se. Meni je udobno in če mi ni udobno, bom naredil štalo, ker imam pravice, da se pritožim, ne. In v bistvu vejo, da imajo vzvode, ne, da se lahko pritožbe, tako da je tudi s tem treba biti zelo previden, ne, kakor organizacije. Ja, malo se je s tem tudi uravnoteževalo, se mi zdi to kar dolgo obdobje mladih, ki smo zaključovali šolanje, pa potem se ni dal dobiti služb, ne. Tudi vendarle za pol leta, eno leto prestal mogoče skrb, ne, ti dobiš štipendijo, s katero pač pokriješ vse osnovne stroške bivanja. Gledeš o IVS-u ali Gledu? Ja, ali pa Gledu, mislim, da tudi to se je vse, ne, je bila, najbrž je tudi zaradi tega Evropska unija to tudi začela financirati. Očitno je bilo to, oziroma je to vse en laže kot pa urediti. Ja, globalni trg dela, ne. Tako, ja. In še več denarja je na voljo, ja, za to, ne, ja. Tudi po 2020 in tako naprej, ne, za mlade. Ja. Dara bi rada nekaj dodala. E, jaz se nisem dobro razumela za ta pritožba. Zakaj gre pritožba? Si rekla, da je treba paziti, ker lahko se piše? Ja, zaradi tega, ker v bistvu sem veš kaj, navezujem se prav na en konkreten primer, ki je zdaj bil tudi v okviru ene inicijative EU Aid Volunteers, ne, to je pač ena pobuda za humanitarne prostovoljce, spet je pač ta enosmerna, ne, Evropejci gredo pomagati tam skupnostim humanitarnem, na humanitarne projekte, ne, in v bistvu je bila pač ena pritožba strani parih prostovoljcev, ker niso pač bili jim izpolnjeni neki kao bivalni, ustrezni bivalni pogoji, so dali pač pritožbo
Evropske komisiji, na kar je Evropska komisija oduzela certifikat te organizaciji, brez da bi se posvetovala tudi za to organizacijo. Ne? In je v bistvu popolnoma v ospredje postavila tega posameznika in njegovo nam ni udobno, nam ni ok, ne? Ni pa v bistvu tudi organizacijo preverila, ne? Kakšne so bile okoliščine, ne? Na kak način je organizacija delovala, ker jaz pač poznam organizacijo in vem, da delajo dobro, ne? Ampak vsi delamo napake. Ne? Ampak tle v tem konkretnem primeru je bilo prav tako, ne? In tudi recimo v teh, zdaj recimo Evropska solidarnost na enota ali pa IVS prostovoljci, blazen poudarek je na posamezniku. Ne? Organizacije se moramo ogromno ukvarjati v bistvu z posameznikom, ne? In njegovo učno izkušnjo. Ni pomembno toliko recimo pač ta organizacije, projekti, ne? Same skupnosti, ampak ta učna izkušnja, kakšne kompetence in veščine bom jaz dobil. Ne? Tu je v bistvu zelo v ospredju, tu sem želela sam poudariti, ne? Ker se mi, tako sem rekla, no, se mi zdi, da je pač odmik od tega, kar je bilo prostovoljstvo mogoče še, ne vem, prej. Jaz nisem pač v tistih časih delala, ampak tako, kakor berem pa vidim, ne. Mogoče imate, ima od vas kakšno drugačne mnenje, no, ampak tako jaz imam pač tako občutek, no, tako se mi zdi. Ja, zveni, kaj da je prostovoljstvo neka stranka, ne, ti si pa pač storitvena dejavnost in moja stranka ja, zelo se tako počuti. Zadovoljna. Ja, ja. Tako. Katja je že omenila, ampak bi pa vsem te rada še malo bolj konkretno vprašala, kaj zdaj odgovorno prostovoljstvo, kaj je proti pol temu je voluntarizem, ali kako se predeluje eno, kako drugo, kaj se ti zdi? Ja, se tako, kaj je Katja že povedala, meja je zelo tanka, ne, in se mi res velikokrat o tem pogovarjamo, ampak gre predvsem za to, da voluntarizem je neka profitna dejavnost. Zagotovo. Pri odgovornem prostovoljstvu pa gre bolj za to, da se prostovoljec priključi projektu, ki lahko uspeva tudi neodvisno od njega. Ne? Se pravi, da tudi če njega ni tam, da projekt še vedno teče, da ni lokalna skupnost, kam prostovoljc gre, odvisna zdaj od teh prostovoljcev, ki res prihajajo. Ja. Profitna v smislu, profitna za organizacijo ali kako prosto voluntarizem, kaj prostovoljci plačajo, dokaj to denarja. Ja, ja, sicer v Sloveniji no, tega še ni toliko prisotnega, gre bolj za nekaj britanski trg pa Ameriko, ampak ja, je pa dobro, da se o tem pogovarjamo, ne, da imamo odprte oči in da vidimo, kaj to pride do nas in rečemo prav čas ne. Ja, pa pri voluntarizmu gre bolj za to, da je spet prostovoljc na prvo mesto, ne, vse se okrog njega vrti. Ni pomembno to, kakšno delo bo on upravljal, ampak samo, da se njemu zagotovi neka ta vrhunska izkušnja. Ne. Jaz sem recimo zelo občutljiva na prostovoljno delo, ki zadeva otroke, ker je tega zelo velik. In se prostovoljce se pošilja v razne šole in tako za kakšen teden, dva, kar po nekih načeljih razvojne psihologije že ni v redu, ne, tudi zaradi teorije navezanosti. Otroci se navadijo na prostovoljca, ta čas za en teden gre in to se konstantno ponavlja v njihovem življenju. Tako da recimo nekatere avstralske univerze, ki so v preteklosti imele sodelovanje z različnimi sortišnicami v azijskih ali v afriških državah. Zdaj začenjajo to prepovedati, ker vidijo, da pač to ni pot, ki je dobra za otroke. Ja, tako da odgovorno prostovoljstvo je nekaj, tako kaj si rekla, proti pol voluntarizmu, no? Da se da na prvo mesto lokalno skupnost, ne pa prostovoljca. Oziroma, da se gleda dobrobit obojega. Pa mogoče tudi to, da se v bistvu pač komunicira na drugačen način potem, ne, recimo že pred odhodom, ne, recimo pač pri teh stvarih se pač trudiš, da so neka, ne vem, usposabljanja, ne, tako kot v bistvu smo že prej govorili, ne,
in tudi pač vmes recimo obstaja pač nek kodeks podobnih sporočil, ki nekako zapoveduje, kakšna sporočila ne se ne bi dajala pač potem v javnost, ne, da se potem spet ne poglablja recimo stereotipe. Ne. Tukaj recimo vi, da ste pač ne, UNICEF-o fundraising konstantno pač tu počenja, ne, kar enostavno z nekim otrokom, afriškom otročičkom boš največ denarja zaslužil. Ne. Recimo, kaj tu ni zdaj, ampak tudi, ne, tako, tu je en primer recimo slabega, slabe kampanje, naprimer, ne, ki poglavlja stereotipe in pač tu je prostovoljski turizem, pa verjetno tega, mislim, jih tu ne briga, ne, recimo. Ti se slikaš tam veselo, ne, Kratka, če sem jaz recimo prostovoljka, ki bi rada šla nekam za par mesecev, pa se ne bi šla v turizma, kaj moram bolj paziti, ker pač gledam, kateri organizaciji bi šla, kaj da nima nekih stereotipnih potok, da so neke priprave prej, da ne bom zdaj za otroki dva tedna, pa pa čao, zdravo, mislim, tako da... Ja, po moje, da vidiš v bistvu, ali pač ta projekt relativno trajnosten, ne, v bistvu, na katerem delaš ali že deluje samo oskrbno, ali kako bom rekla, ne, ali te preizprašuje organizacija pač o motivaciji, ne, v bistvu, da, da tudi nekako sami, da organizacija vidi, kaj si želi, ne, naprimer, in da pač nekako, mislim, vsaka organizacija nekako mora imeti tudi svoje vrednote in poslanstvo objavljene na, mislim, ni nujno, da jim sledijo, ne, ampak recimo nekako skozi to mogoče malo tudi vidiš, ne. Po moje, ja, primeri dobre prakse, ki so že bili, pogovori s kakšnimi potencijalnimi bivšimi prostovoljci, ne. Se pravi, odvisno, kaj si želiš, ne, recimo, lahko pač greš kakor turist ali pa popotnik, če si tu želiš, ne, početi, ampak pač mi govorimo z našega vidika, da mi takih stvari ne želimo propagirati, ne, takih projektov. Tako da tu predvsem pa se pozanimaš v bistvu, ali, ja, ali imaš nekako vsaj neko, neko usposabljanje ali kakšno delavnico pred odhodom, ne, pa tako, tematika globalnega učenja, no, se to je zelo velik pojem, no, sam. A še kaj tašnega, kar mislim, da se postavljamo. No, nekaj, če se nisem slišala, pa me zanima, kako zgleda, pa mogoče v tem tudi malo kasneje, kako, kako je, ko prideš nazaj, ne? Kaj potem s tem počneš, ne? Ampak ti, Aša, želela sem te vprašati, kako po tvojem mnenju lahko mednarodno prostovoljstvo v bistvu poustvarja ta neokolonialen odnos, tak pokroviteljski odnos severa do juga, no? Mogoče malo me vezave s temi podobami, zdaj vi, ki pa Hadja že omeni. Ja, mislim, to je zelo podoben oziroma zelo prepleteno, ampak zelo pomembno bi bilo, da, da bi bilo, da bi bila preizobraževanja v vsakem primeru, ne, v teh družbenih strukturah in strukturah moči, globalnih in tako naprej. Težko je to zamejiti, ne, res je tanka meja. Tako da ne, ne bi imela odgovora na to, kako ne to podpirati. Pa to veš, ko imamo ful to potrebo, da delimo to svojo izkušnjo med tem, ko smo tam, pa dajemo na socialna omrežja, pa potem, ko pridemo nazaj, ne vem, kaj se s tem počnemo, ko še član, pa še malo takega. No. Tako recimo, na kaj vse se ti zdi, da bi bilo fajn paziti, poleg pač stereotipnih recimo slik. Spomnim se, ne, dolg mesec nazaj je v Oni bil tako kot nek potapis oziroma nek članek spet v Indiji in je piska pisala, ne, kako je ja, Taj Mahal, potem pa kako je grozljivo vse naokrog in koliko je osran in koliko je nekva. In jaz se v tistem članku sploh nisem odkrila niti eno njeno retorično vprašanje, mogoče zase, zakaj pa je to tako, ne? Oziroma, kako to, da se ni vprašala, kako je mogoče, da je to najbrž največja turistična točka, ne samo v Indiji, najbrž tudi ena izmed največjih na svetu,
pa celo mesto tam živi v najhujši revščini. Kako je to mogoče? Ne? Se pravi, da te zakaj se mi zdi, da žal ne pridejo sami od sebe, da jih moramo osvojiti tekom izobraževanja oziroma nam nekdo to mora privzgojiti, nas naučiti ali kakorkoli, ne, te zakaj niso več del nas, tako, da bi se res poglobljeno sprašvali. In ja, absolutno, jaz recimo sem zelo pazila, sej se je ušla kakšna fotka, ne. Takšna brezvezna, kot nas sami zame, ampak načeloma nisem objavljala nekaj ful fotk drugih ljudi, če ni zgodbe vzati, sploh nisem kazala fotko ljudi, spomnim se, da prijatelj niti ni nekaj zanimalo. Tako da, ampak sem pa si tako rekla, ja, fotke jaz ne bom kazala naokrog. Naj grejo ljudje sami, tist, ki lahko, pač vse je to ful pomembna točka izobraževanja. Zdaj se ne bom spomnila, kdo je to tako odrekel, ne? Ampak kako je že bilo, da če želiš iztrebiti fašizem, beri knjige, če želiš pa iztrebiti rasizem, pa potuj. Tako da, ne vem, spet sem zašla čez nekaj druga. Pa to če bi ne bila. Vidve ste šli obje v okviru tega programa Glenda, ne, na prostovoljsko delo. Poveste malo več o tem programu in sicer, kako se globalno učenje povezuje z mednarodnim prostovoljstvom, kako ga oni vključuje v svoje izobraževanje? Ja, v bistvu ta program temelji na globalnem učenju. Ne? Center vsega, oziroma že začne se z dvemi srečanji, ki se zgodita v Nemčiji pa ponovadi na Češkem. In tam gre v bistvu za neke priprave prostovoljcev na samo prostovoljno delo, ker se sem že prej po moje domnila, ker se naslavlja, no, različne teme, od privilegijev do rasizma, do tega, kaj lahko mi tam pričakujemo, pa zakaj sploh gremo mi tam. Tudi tega etičnega vidika, ne? Objavljanja fotk in etičnega turizma, oziroma, ja, evo, še en drug pristop, ki sem jaz imela, drkač ta plan v svoji glavi, da bom delala dokumentarcu v Indiji, ampak ne, ne ta stereotipen, kjer bo neka oseba spet iz zelo deprivilegiranega območja in tako, jaz se res nisem hotla recimo kaj tazga, o čem takem snemati, ampak o čem, kar je zelo nestereotipno, ne, ne vem, imamo v to, kar na mediji govorijo, jaz se spomnim, preden sem šla v Indijo, vsi sem jih opazi se, kaj boš posiljena. Ne? Se pravi, imamo neke te stereotipe v Indiji, torej vidimo mi tiste indike, ženske, kot da so popolnoma brez kakršnekoli moči. Čeprav je Indija kot zelo ogromna država, imaš toliko iniciativ, ki se mi lahko samo učimo od njih. Ne samo Indija, seveda. Ne? In v bistvu sem želela bolj pokazati nekaj, kar podira stereotipe, kar mi je posredno mogoče, upam, da z Rakulom uspel, ker kljub temu zelo podira stereotipe, tudi on, glede na okolje, s katerega izhaja socialno. Ne? Ampak ja, da tudi kažemo tisto obratno, kar mi ves čas gledamo skozi medijske podobe. Ne? Vem, Afriko zelo stereotipno kažejo, ne, vse te odročne vasi, kot da je to edino možno, kar ti vidiš v Afriki pa safari, ampak Afrika in Indija, ne, niso to samo podeželja, to so megalomanska mesta, ki se celo Ljubljana lahko skrije. Ne. Ampak kdo bo najprej pomislil na, ne vem, megalomansko stolpnico, ki ni nikjerkoli na svetu v Afriki? Najbrž ne, ne, bo na kaj drugega najprej pomislil. Se pravi, da če že objavljamo določene stvari, da tudi pokažemo to drugo plat, ki sploh ni pokazana, ampak obrača nekako podobo. Pa potem, ko ste prišli nazaj, je bil pa tudi nek, ne, nek follow-up, ali tako že? Ja, je potem še eno srečanje, jaz se mi sicer nisem udeležila, nisem mogla, tako da ne bi mi z prve roke povedati, ampak gre za neko zaključno evalvacijo, no, in pregled, kaj si v bistvu naredil, potem, ko si se vrnil v lokalno okolje, ker pregledno je podaril tudi na tem, da
daš nekaj nazaj v svoji skupnosti lokalne, ne, kaj se vrneš domov, recimo. In primer, tudi bil ta dokumentarni film, ne, če sem prav razumela, za vaju. Ja, za naju, ja, čeprav uradno to nisva potem oddajala poročila, film je nastal potem kar z orang zamikom, zaradi različnih okoliščin, ampak ja, recimo, da je to za naju definitivno nekaj so hotla, ampak ne zdaj spet, da bi kazala Indijo, ampak da bi nam mogoče vsem ta zgodba Ragulova, ker je prišel sem, ne, in Mato je bi je primerjal na neki način, da bi nam pokazal gledalo o našem okolju, da bi mi se vprašali o družbeni neenakosti, ne v Indiji, ampak kako se pri nas recimo utrjuje ali pa širi takšne stvari. Kaj bi pa tvoj doprinos lokalni skupnosti, ko si prišla nazaj ljudi? Ja, jaz sem pa v bistvu tudi no, nekak na pobudo Katje organizirala pol mladinsko izmenjavo mednarodno za 25 mladih. V bistvu je šlo na... Tema je bila... Teme so bile... Ja, kak je že bil naslov? Trajnostni življenjski slog, kamor smo ja, s kolegico, ki smo organizirali na pol vključile različne naravnice globalnega učenja in smo ja, skozi teden dni z mladimi diskutirali o tem, kako lahko mi v bistvu prispevamo k nekem boljšemu jutri s svojim življenjskim slogom. No? Pa tudi nekak širš, kak se lahko vključimo in na ta način ja, kaj spremenimo. Zdaj, napovedali smo, da se bomo dotaknili tudi malo lokalnega prostovoljstva. Aha, Še zadnje vprašanje, preden dobite besedo izključno vi publika. kako bi lahko to, o čem smo se danes pogovarjali, kako bi lahko prevedli na ravno lokalnega prostovoljstva, recimo, na kaj bi bilo dobro biti pozorni? Če imate pa še nekaj? Ja, jaz tako, da se sprašujemo potem ne, o teh globalnih družbenih strukturah in jih poskušamo tukaj spreminjati, ker te tukaj močno vplivajo na ogromno drugih delov sveta. In mogoče, če jih spremenimo tukaj, ne bomo potrebovali več prostovoljcev, da hodijo v te kraje, ne? Bodo oni če sami zmogli vse te stvari, sami ustvarjati in oblikovati svoje okolje brez kakšne naše pomoči ali ekstra resursov, ki jih mi prinašamo. Tako da jaz mislim, da tako, ne? Da vidiš, kako je kaj ustvarjeno oziroma kako ta svet deluje in potem v svojem okolju začeti vplivati tako, da se iz lokalnega začne mogoče tudi na širše potem preslikavati. Imate tudi vi kakšno vprašanje za naše sogovornice? Ste malo kdo izmed vas kakšno izkušnjo mednarodnega ali lokalnega prostovoljstva? Jaz sem bila 3 leta v Indiji. 3 leta? Ja, 3 leta sem v Indiji in med drugim sem bila v šoli in tudi druga prostovoljna dela. Ampak jaz sem bila v enem okolju, ki je bil duhovno. Področje. Indija je zelo znana po svojim spiritualnih duhovnih tradiciji in je bil izven ašrama. In meni je to zelo obogatilo notranje. Se pravi, Indija kot vzhod, nam, ne samo, da se mi zdi, da velik mi potrebujemo te duhovne dimenzije, tega pozabljenega notranjega življenja. Ja, da ni tako enosmeren proces, ne? Ja, se napomovanje zdi, ne? Zahod se imata veliko za dopolnjevar. Sploh, če vzamemo tisto, kar nam zahod lahko daje, ne? Ne samo Indija, tudi Kitajska, Japonska svojo duhovno tradicijo, konc koncu tudi Afrika, ne? Ima svoje duhovna spoznanja, tradicijo zelo močno, ne? In v tem primeru, v bistvu se mi lahko učimo veliko dni. In
da prijeta shod in zahod skupaj v tem najboljšem smislu, kar si lahko data in potem ena taka celovita slika in popolnost. Ne. Kot sem jaz videla naši, kar lahko mi damo njih, je predvsem ta ozaveščenost. Na kar jaz sem bila v takem okolju, ni bilo revno, v njem smislu, ni bilo zaostalo in bila čisto, vsaj tistem ožjem okolju, da vse te stvari, kot si, ko ste vi pokazali, je bilo že prečiščeno tega. Ne. Ni bilo teh kast, pravzaprav se je delalo na tem, da se te kaste čim manj, da se jih podredi, ne, da ni pomembna kasta, da je pomembno značaj. Predvsem se je šlo na značaj, značaj, zelo negovanje značaja, ker je to, kot sem rekla, da je duhovna, duhovna skupnost. Oziroma, ne samo skupnost, tu širše. Je vpliv tega ašrama bil tak velik, da je okolica se napajala od tega. Ne. In ko sem prišla v Slovenijo, so pokazali zelo veliko zanimanja za to, ne, za ta duhovno dimenzijo tega prostora. Predvsem to, kar v teh šolah učijo, je to, so človeške vrednote, kjer ni religija posebna, kjer so vse pet religij enakovredni. In preko tega se je dalo izluščiti, kar je pomembno, so vrednote. Se pravi, tista ljubezen, te vrednote, ki napajajo vsako religijo. In to poskušate zdaj nekako prenesti naprej? Ja. A sem jaz samo eno repliko drugače? Ja, ne, evo, to že je eden izmed stereotipov v Indiji, da je spiritualna. Ja, res, da gre za eno izmed najstarejših še živečih civilizacij. Ampak evo zanimivost, ne? Super, da ta spiritualen del v drugih predeljih sveta ni bil tako uničen, zato ker nam lahko ta del odpira, ki pa je bil par, ne, na zahodu tako zelo zaprt. Ampak veste, ste vedeli recimo, da imamo v Sloveniji mi svoje iz stare civilizacije, zvonove, ki zdravijo, oziroma posode. Ja, absolutno. Da ne rabimo v resnici hoditi v Indijo, ali pa ne, oni nam prines, pa on, naj me narobe razumeti, ne moramo se sicer drugače učiti, ne, kot drug od drugega. Nimamo popolnoma enakih znanj. Ampak vsaj glede na to, da pa tudi ta turizem spiritualen v Indiji tok močen, se mi je zdaj zanimivo, no, ne ve veliko ljudi, da ne rabimo hoditi po tibetanske zvonove, ne, posode, da se zdravimo. Ampak so pri nas to imeli staroverci, recimo, ne. In da mogoče namest, da hodimo odkrivati pa ne vem kake svetove, samo drugam v egzotiko. V resnici imamo, je bila ta egzotika del naše civilizacije tudi, ne. Vprašati se je treba, zakaj je bila uničena. Pa koliko časa bo še v Indiji in druge takšna ostala, glede na to, kam, ker je bila uničena na enak način, kot se uničuje zdaj druge, ne. Pravo s kapitalizmom. Ja, Indija je, Indija Koromandija res, ne. Svega in svašta je noter. Ampak kot sem rekla, jaz sem bila v eni zelo močni, zelo močnem središču, no, ki je močen, to je bila moja izkušnja, ne. Jaz se ne bi zdaj z vami, to je bila vaša, moja bila pa taka. Ja, ne, jaz nisem se razumela, da je to mi še zdaj kot polemika, no, ampak pa še da še pa nažiram z vami. Jaz govorim moje izkušnje in jaz izhajam z tradicije, ne. In sploh, ko sem prišla nazaj, sem se zelo zavedala tega, kaj imamo mi, kaj imamo mi in kaj je naše bogatstvo, ne, ljudsko bogatstvo. Pred, da se šla in potistam, sem se še zmeraj zelo poglabila. Nekako te 3 leta so mi dala zelo tisto zavest, kaj je pa tisto naše. Ne. Kje pa imamo mi tisto skrito sporočilo, ker tudi mi samo v cerkvah pa tako, kaj je tisto staro, kot ste rekla. Ne. Kaj imamo mi, kaj je v našem ljudskem izročilu, ne, dragocenega. Tako kot je Rahul rekel, ne, da je predvsem spoznal sebe, ne, tako nekako, kako je že formuliral, da se mi zdi ful lepo. Ja, prepoznavanje, da tisto, kar si tisto, kar prvo si, potem pa vidiš v drugot, ne. Prvo se zgodiš v sebe in potem
lahko vidiš to drugo, kaj je. Ne? Se širiš obzorje, ne da prvo drugo, ampak tako je tvoje, potem pa si širiš to vizijo in zavest, ne? O bogatstvu, to je bogatstvo, ne? Sej, mi nismo samo zadosti, niti oni niso samo zadosti. Ta bogatstvo je v širjenju, v izmenjavi. Hvala, da ste delili to izkušnjo, še vsaj dva komentarja, vprašanje, enega gospodična. Sem hvala samo na izobarno tjašo, ki sem menila ta stereotip spirituali, ko lahko tudi Indika rečem, da tudi srečaš pogosto to potem, ko prideš kot Indijec v recimo Evropo, da v bistvu vsi mislijo, tudi meni to pogosto rečejo, da ker si ti iz Indije, da pač vsi tam meditirajo, da je to še ni samo umevnega. Vsi delajo jogo, ne? Ja, vsi poznajo jogo, vsi so nor duhovni, in vsi imajo pač ta spiritualen pogled, ne, in so prav začudili, ko jaz to pač rečem, da jaz po nekem, ne vem, bi rekla, defaultu, da pač je to moj hobi, ampak se čudijo, ko pa vidijo, da pač moja familija, da niso vsi vegetarijanci, da pač ne meditirajo vsak dan in tako naprej, ne. To je res en tak, ja, neki samomeven stereotip, no, da pač sem tam tako. To je dobro, bismo neprijetno, da to tak je tak predal, če si ne vem. Ja. Hvala. Še vi, jaz ste želeli... Can I speak in English? Yeah, of course. Oh, sure. I guess. I'm sorry, we didn't know that we have English speakers here. First, I want to apologize because we have to leave now because we have classes at 8 o'clock. But I didn't want to leave without giving my comments. We've been living in Mozambique the last 3.5 years. But we've been working in a field related with volunteering like 7 years. First as a volunteer in a 2 years program in Denmark and Malawi. And then in Mozambique we've been working in a huge project, school feeding project, where we receive volunteers. And the thing is that, well, I didn't understand anything about the discussion. I'm sorry. No, but it's okay. I also didn't say anything. Yeah, if you would say somebody could maybe translate. Yes, it was translating to me. Okay, that's coming. Thank you. So actually I like it. I didn't know what to expect in this session, but I liked it more than I was expected because I think that at least the part that she was translating, I think that you speak about key points about volunteering. Because you were talking about the volunteer itself, no? I think that when we talk about volunteer, it's important to think about if it's a short-term volunteer, if it's a middle-term volunteer, if it's a long-term volunteer, and what is actually the purpose of this volunteer. If it's actually some personal experience, we call it like that, or if it's or if it is part of a big project. And this is also related with the motivation to get volunteers to work. And also this is related with the I think that you said that it's very important sometimes in the responsibility of the organization that they send volunteers and also if they receive volunteers or something, they have to say no. Because in my opinion, a volunteer needs to be part of a project for this volunteer to build up in a project in a third-world country or even here. No? And this is related with the preparation of the volunteers. I don't think that volunteer is, in my opinion, something that needs to be a little bit more professionalized in a way that is not just anybody doing whatever I want to do, whatever I want to do. Doesn't matter if it's here with the birth organization of Slovenia or if it's in Africa with that NGO. But okay, in general, because I don't think that I can contribute so much, it would be very interesting if we have more workshops or more activities like this one. Because I think that it's a topic that nowadays is very, it's a trend topic. Everybody talks about volunteer, if it's good, if it's not good, if we should abolish totally, if not, so I just want to apologize because I need to leave, but I would like to be part in some other session or some other work or something like that. Sorry, I cannot contribute more because I didn't understand exactly. Oh, but you contribute yourself, and thank you very much. Maybe you can leave your contact with Dalia, and if there is something happening, you can invite it. I don't know, do we work like that or not? Yeah.
Oh, well, both of us. Yeah, sure. Yeah. Okay. Yeah. Thank you. Thank you for coming and for your comments. Če kaj še prispevek? Mene pa zanima, veliko imamo upravka z mladimi volonterji, ne? In tudi te evropski projekti spodbujajo mlade prostovoljce, da gre eno mednarodno prostovoljstvo. Po drugi strani, vsi ti mladi res nimajo nobenih izkušenj, niso kvalificirani, nimajo pač končane izobrazbe, oziroma tudi, če imajo končano izobrazbo, nimajo še delovnih izkušenj. In kako potem to prenesti v odgovorno prostovoljstvo? Ker večinoma projekti spodbujajo mlade, po drugi strani pa vsi ti mladi ne morejo veliko narediti, ker nimajo pač ne znanja, ne izkušenje, nič. Plus tega, da po mojih izkušnjah, da lahko doprineseš enemu lokalnemu projektu, moraš pač tam živeti, moraš pač dihati s to državo nekaj časa. Zato, ker jaz iz moje izkušnje, ko sem šla prvič, pa pol po 2 letih, pa po 3 letih, pa po 5 letih, se pač moje mnenje drastično spreminja. Zato, ker pač bolj spoznavam ljudi, bolj spoznavam državo, bolj spoznavam vse skupaj. Kako to potem prenesti v to odgovorno prostovoljstvo z mladimi? No, to je eno vprašanje. Drugo vprašanje pa mladi, koliko imam jaz izkušnje v Sloveniji, ne, koliko sem že rekla, pač nimajo znanj, nimajo izkušenj, se mi zdi, da zelo, zelo rabijo iti ven, da potem lahko v svoje življenje in v Slovenijo in v lokalno okolje pač prenesejo neke spremembe, ker če ne grejo nikamor, zelo težko vidijo, kaj vse lahko naredijo doma. Tako da, kaj zdaj spodbujati, ne spodbujati, na kakšen način spodbujati, tako da bo prav, a ne? In kako se izogibati nekim projektom, ki v bistvu lahko prinesejo škodo na mest koristi, po drugi strani pa, ne vem, lahko z enim krašim obiskom eni nerazviti državi na nek način tudi nekaj prinesejo. Ne? Se pravi, da če bi jih čist črtali, po mojem, da smo vsi na zgubi, no? Na ta način razmišljali. Jaz sem dala malo več vprašanj, tako da... Ne, ne, super vprašanje. Je katera pripravljena dati? Ja, tukaj jaz lahko bi želela povedati samo, da ste rekli, da mladi rabijo res, da grejo nekam, pa nekaj prinesejo. Odvisno. Sedaj, kako je ta mladi pripravljen iti drugam, v drugo kulturo, pa sploh eni grejo s kulturo, ne znajo, ne bom rekla sprejeti kulturo, ampak se srečati z kulturo in delati z to kulturo, ampak mislijo, da ta kultura je tako nizka, oni so višji, pa hočejo selo, to vem zaradi, zato povem, mislijo, da moja kultura, ki sem jo prinesla s sabo, je najboljše, pa hočem vas učiti, mora biti tako, mora biti tako, vi slabo delate. Pa ta človek ne bo prinesel nič. Ne, ne bo prinesel veliko pač nekemu projektu, pač ne vem, v Afriki ali kjerkoli, ampak bo za sebe, po mojem, veliko več prinesel, kot za tiste ljudi. Ampak li zato je moje vprašanje, zakaj se toliko spodbuja mladih projektov, se pravi do 30, pa ne vem, kako imajo pač te neke meje, in v isti sapi lih te ljudje ne prinesejo potem tega, kar si mi želimo, da prinesejo. Da se to smo malo ošvrknali, zaradi tega, ker nismo... To je definitivno bila ena izmed metod, ne? Kako mlade zaposliti vendarle, vsaj za določen čas, če ni služb, kaj pa jih dati. In kot drugo še eno realnost pozdravljamo in to pa najbolj še skupno vsem nevladnim organizacijam po svetu. Nevladne organizacije so hudo podhranjene finančno. In nevladne organizacije, tako si je pomagala Etaša z mano in ostalimi, tako si pomaga volontariat in ostale organizacije, se pravi, nimajo sredstev za zaposliti 5-10 ljudi, ampak imajo za minimalno za zaposliti ljudi, res administracija, ne?
no, osnovno od osnovnega. Marketing, PR in take stvari pa so potem prostovoljci in naj bi šlo to vzajemno, ne, ta dvojna korist ali usluga, ali kako ne rečem. Ampak v bistvu na nek način ste vi sami odgovorili na vprašanje. Vsaj meni se zdi to dobro. Da mogoče bi mogel zamejiti te kratkoročne prostovoljske izmenjave, pa res dolgoročne. Ne? Se pravi, nekdo, če že res želi nekaj doprinesti, naj potem doprinese za dlje časa, ker radim, če si dlje časa nekje, prve mesece se še veš, ne, kaj te je zadel. Niti kje točno si, tako kultura, ne, kako kultura deluje, da ti umiriš oziroma uravnotežaš to, da aha, vidi se, da je tukaj drugač, ne pomeni, da je slabše, od tako kot mi delamo, na neko Indiji recimo, je velika razlika, koliko čakaš tam ali pa tukaj, da se nekaj zgodi. Ja, itak, da smo na začetku najbolj vsi bili, ne, tako malo, pa so počasni, ne. Ne, ni tako, samo na drug način tam stvari potekajo in res, rabiš nekaj časa, da se najprej prvadaš in potem vidiš sploh, kako deluje organizacija, kaj je njihov catch in potem šele res lahko vidiš, kaj ti lahko doprineseš kot nek kader, ki jim manjka, pa jim boš ti s tem nekaj dal, krati boš pa ti dobil izkušnjo, kaj je prej nisi imel. Ja, mislim, se tu je, pač, tu je ta dilema, ki sem jo isto tudi jaz izpostavljala in se s katero se pač seveda tudi mi soočamo in je zmeraj bolj pereča. Včasih res prostovoljskem se mi zdi, da se nismo toliko vse s tem ukvarjali. Zdaj pa v bistvu pač v tem globaliziranem svetu, ne, kar vidiš, koliko se poglabljajo stereotipi, ne, koliko mediji k temu prispevajo, ne, postaneš del tega in se ti zdi v bistvu pač relevantno, da te stvari naslavljamo. Ne. Dejstvo je, da pač Evropa, programe, ki jih je skreirala, so pač mišljeni izključno za Evropejce in spet za bildanje v bistvu pač kompetenc mladih tukaj. In dejstvo tu je. In če smo v bistvu del tega, na kak način biti del tega, da ne bomo v bistvu delali večjo kolateralno škodo. Ne? In v bistvu zato se mi zdi pač pomembno, da se organizacije, ne, recimo tako, kot je on kolega tam zadnje tudi rekel, da se delajo delavnice, da te teme, da se pogovarjamo o teh stvarih in da iščemo sami neke inovativne rešitve, ki bi nekako najbolj te trende lahko naslovile, bom rekla. No? Ker se mi zdi, da recimo nam manjka, ne, da imamo recimo mogoče neke, zato se pač mi toliko povezujemo s humanitasom, ne, ker imajo zelo močen input z področja globalnega učenja, ker je pač nam pomembno. Da vsaj, ne, recimo, da potem pač pripraviš tiste prostovoljce, če že grejo, pa jih pač daš, ne vem, delati stvari, ki, če že morajo iti ali pa če že imate take programe in delaš stvari, da ne bodo pač spet nadomeščali tam učiteljev, ne vem, kaj vi delate, ne, sam na pamet zdaj govori, ne, ampak da bodo imeli dosti te refleksije, to je ogromno enega dela, ne, pol. Tako da se mi zdi, ali se greš tu, ali se ne greš, ne? Če ne se greš, pač turizem, ne vem, se mi zdi, kaj je. Ali turizem, ne? Pa da ja. V resnici se mi zdi, da je tukaj podlaga to, da delaš na vrednot. V resnici ne lahko gre stokrat na eno prostovoljsko izkušnjo, pa odkudno na načinjenstvo. Odvisno od tega, ja. Što gledaš dejansko na teh vrednotah, ko jih imaš, na tem dojemanju, na samorefleksiji, na to je ta njega osnovna zadeva. Se mi zdi, da če pač tega se nasloviš, ne vem, če v končni fazi, da če pogledaš nekaj pozitivne izkušnje z osnovom. Zdaj, so vsi, pač v teh vrednotah pogovarjamo, potem pa, ko pride na lokacijo, ne, je pa tako, da se dejansko vse fokusira na, pač, na sebe. Ne. In pomemo težave, ne, s prostovoljci, ker pozabijo vrednote, pa pozabijo v bistvu namen, ker tist nek skriti namen je v bistvu neko potovanje v neko državo. Namen, ki ga pa kažejo, je pa pač, kolikor si prej tudi, kolikor je pač je bilo rečen, grem pomagati, grem rešiti svet, grem rešiti Afriko, Indijo v enem tednu ali pa dveh tednih ali pa ne vem, v treh mesecih, ne? Ampak v bistvu veliko ljudi res vzi to samo zase.
Ne? Zdaj vrednote, kakšne vrednote bo, ne? Te vrednote se potem fokusirajo na tiste svoje. Po mojem, da je to povzroča veliko škode v nadaljevanju, zato ker se potem niso pripravljeni sprejeti, kot je gospa rekla, pač niso pripravljeni sprejeti ne kulture, njihovega načina razmišljanja, njihovega načina delovanja, njihovega načina iskanja rešitev, se posmehujejo, so rasistični, čeprav na usposabljanjih in na delavnicah so vsi pač drugač govorijo, potem se pa pač stvari zgodijo, ko so enkrat na lokaciji drugač. Kako to preprečiti? Kaj narediti, če več? Kakor se sam pogovarjati, oziroma dokler ne grejo in dokler se ne vrnejo, pač verjetno ona, če ne bi šla, ne bi nikoli tega doživela, ne bi se nikoli tega naučila, ne bi nikoli danes drugim predavala, če ne bi imela te izkušnje. Ne? Kaj zdaj? Je to dobro ali slabo ali kaj? Leta, meni je zdržavam, če spet nekaj imamo kle, imajo tukaj naslednji dogodek. Tako da dvem vrkujemo še na pošto vrnače, da gremo debato, da se mi se zdaj zelo pomembne teme odprem, no, res bo zelo zelo, ampak verjetno dalje ne moramo zdaj, mislim, pet minut do osmi, ne. A lahko, jaz sem se da ono pa še šla, da je. Ja, ja. Kaj, super, imamo še pet minut. Mislim, spet se mi zdi, da se odraža iz vašega odgovora, ker meni se zdi, da je to zrcalo naše družbe. Ne? Vi pravite, da mladi delujejo individualisti, so sebični, ne razmišljajo kolektivno, razmišljajo ven iz sebe in samo znotraj sebe. Kakšna je pa družba? Rasizem. A se slučajno ne vidi, ne čuti na naših ulicah, v naših medijih, v šolah, v naših učbenikih. Torej, jaz tukaj vidim zelo širši problem. Ne? Super, da ga opaste. Ampak, ja, pač sam s pogovori krele, ta širši problem ne bo šel stran. Je pa tudi zame to veliko vprašanje. Kako to spela drugem, kad gremo zelo na nevarne kraje? Ne? S tem individualizmom, pa tako naprej. Tako mogoče naredimo en skupni imenovar, ki nam je skupaj z Indijo in z vsemi državami tega sveta. Več, ko bo družbene neenakosti, več bo tega. Zato mogoče, ja, se začne z bojem proti družbeni neenakosti v lokalnem in širšem okolju. Potem mogoče manj individualizma, manj rasizma, vrednot pa ne moreš vsiči nobenmu v glavo. To je nekaj, kar se dolg časa ne, privzgaja oziroma uči. Dajmo se vprašati, ne, kaj so nas naučili, pa kako. Pa ne mladi, oni so taki. Jaz mislim, da to, kar ste rekli, tako opis naše druge. Definitivno. Ne, ampak jaz sem mlade omenila zato, ker so vsi te programi spodbujajo mlade, ne? Ne, mislim, na mladi sve stoji, ne, se to vemo. Ampak te programi toliko spodbujajo mlade, ki po drug stran pač ne naredijo to, kar bi si mi želeli, ne? Ja, meni se tudi zdi, da v bistvu moramo ali, ne vem, v nekaj teh programih mogoljče, ne vem, mi nimamo tako, bom rekel, ta problema, nimamo masovno, mi posamično, recimo, pošiljamo v države globalnega juga in to so ponavadi res v teh procesih, recimo nekih usposablja, ne, že imaš neke cirka, barvalke, ne, se res skupaj takšne, kako se celo življenje ne veš, ko ste kakaj posameznike dobiš pač na projekte, sem se mi zdi, da mogoče se da v bistvu neke vzvode, recimo vsaj približno najde prepoznaš, da pač ljudi res niso primerni za pač take projekte, take države, da jih daš na čem. Po mojem, da se rabimo en oran tim psihiatrov in psihologov in ne vem koga, da se prepozna take ljudi, ne vem. Samo včasih jaz mislim, da tudi mlade tu grejo, tudi če delajo, verjamem, da vi včasih delate predavanje, delavnica, ne vem kako, ne, za rešenje. Ampak veš, to je taka, ne poznavanje drugih krajev, ne, pa sploh
Te priprave, ne, in je še vedno doživljala te notranje boje, ne. Zakaj sem tam, zakaj, a sem sploh prišla pomagati, nič ne bom naredila, ne. Po mojem, in ona je zdaj spalala in zdaj daje nazaj. Koliko je takih, ne? Koliko je takih, ki se vrnejo, ki potem dajejo, vračajo? Pa te je zaključna misel. Ne, bom dala. Pač moramo iti, ne. Ne res ni jasno, tle bodo šihali, ne,
koncu bo težko. Res, ali realno?